Glicinija se lahko povzpne zelo visoko, a zato potrebuje oporo. Izredno vitalna rastlina, ki bo na sončni legi in globokih tleh v poletnem času brez težav v enem mesecu pognala tudi več kot 2 metra dolge nove poganke. Vendar se glicinija ne sedi zaradi bujne rasti. Vegetacijo spomladi prečne nadse barvito in dišeče. Še predno ozeleni, po vsej dolžini in višini razvije socvetja, katere se lahko vijolične ali bele barve. Takrat se celotna glicinija obarva v eno samo barvito preprogo, katera visi, kot v tem primeru, na terasi in balkonu te hiše. Ta glicinija ni starejša od 30 let. Vsako leto, predvsem v poletnem času, jo je potrebno z rezom držati nazaj. V nasprotnem primeru bi sama zavzela celoten prostor tako na terasi kot na balkonu. Na pomlad se jo skoraj ne reže, saj bi takrat po nepotrebnem rečali brste spečih socvetij.